Pozdravljeni v oddaji Tema tedna. V tokratni temi tedna bomo govorili o prvi podvodni strukturi, s katero bodo v zavodu UC preučevali možnost trajnostne akvakulture. Podvodna struktura, ki so jo poimenovali morska oaza, se nahaja v Seči. Namenjena bo kultiviranju morskih živalskih vrst in razvoju večtrofične akvakulture. Projekt Morske oaze ima nekako zgodovino že kar dolgo, to pomeni približno pred 30 leti si je moj oče zamislil eno idejo, kako bi postavil pod vodo park, ki pa žal takrat ni bila uresničljiva. Danes, po tolikih letih, smo v zavodu vsi, najprej midva z bratom, potem pa so se nam pridružili tudi drugi podobno misleči, naredili neko, malo smo privetrili, obrnili, nekako spremenili logiko, vendar vseeno po njegovem vzoru naredili podobno stvar, ki se jo želel on. Kaj pomeni trajnostna večtrofična akvakultura in kaj je njen namen? Trajnostna večtrofična kultura je v bistvu neke vrste taka sicer malo manj ekonomsko zanimiva kultura, ampak veliko bolj nekako naravi prijazna. Če jo malo primerjam, zato da bo lažje razumeti z vrtom, pa z neko njivo recimo. Trajnostna večtrofična akvakultura pomeni, če imamo nek mali vrt, kjer imamo 2 pomidora, pa 4 kumarce, nekaj regradov, ki sami zrastejo. In če jih primerjamo s klasično akvakulturo, bi pa recimo rekli, je pa to ena velika njiva koruze, pšenice, to pomeni neka monokultura. V tem primeru gre za to, da ena vrsta izkorišča tisto, kar recimo druga vrsta v bistvu, recimo tako kot so kakci od rib, recimo v primeru, ali pa recimo od školjk, ki jih potem porabi neka druga vrsta, ali pa lahko alge na osnovi tega rastejo in v bistvu na ta način nekako boljše izkoristiš določen prostor, s tem, da je pa vse skupaj bolj naravi prijazno. Večtrofično morsko ribogojstvo je v bistvu ribogojstvo, pri katerem se nekako na naravi bolj prijazen način goji več različnih vrst na istem področju, s tem, da nekako ena vrsta izkorišča tisto, kar druga vrsta nekako izloči v okolje. Recimo v primerjavi najboljše si je razumeti recimo školjke, njihovi kakci so lahko zelo dobra hrana za kakšno drugo vrsto, pa potem naprej za alge, tako da v bistvu rata cel nekak krog vseh snovi, ki se v naravi porabljajo in so boljše izkoriščene. V zavodu UC menijo, da bo morska oaza prispevala k ohranjanju biodiverzitete morja. Fonda v nadaljevanju razloži, kako naj bi se to opazilo. Po naših izkušnjah, jaz drugače prihajam iz ribogojnice in že več kot 20 let zdaj delam v tem, smo opazili, da v bistvu vse strukture pod vodo, vse, kar je nekako trda struktura, postane čisto polna življenja. To pomeni zelo veliko različnih organizmov, zelo raznovrstnih, ki se potem tam primejo in živijo v okolju. Če pa pogledamo vse naokoli, pa niti slučajno ni take situacije. Morska oaza je narejena tako, da bi se lahko na njo pripelo, pa pritrdilo veliko število različnih vrst, to je prav njen namen in pričakujemo, da bo tam res bodo tiste vrste, ki bodo za nas morda ekonomsko zanimive, ampak veliko tudi takih vrst, ki bodo pa samo tam živele in izkoriščale prostor in na ta način se bo na tem področju ohranjala neka biodiverziteta, upamo, da bo zelo lepo, tako si predstavljamo. Nato nam pojasni, kakšna je trenutno biodiverziteta našega morja. Naše morje je v resnici zelo bogato, kljub temu, da si mi vsi predstavljamo, da nekako ni, ne bi rekli, da rečeš, tropska morja so toliko lepša, ne, tudi pri nas je treba ceniti to, kar imamo, se je pa treba zavedati, da je vsako leto situacija, ki jo gledaš nekako, da se spreminja, to je sicer tudi del narave, vedno se narava spreminja, ampak določenih vrst, ki smo jih videli včasih, recimo zdaj ne opazimo več, ena izmed takih je recimo bračič, jadranski bračič je bila alga, ki smo jo bili vsi vajeni, ko smo bili majhni, po vseh zidovih je rasla, pa je žal ni več. In to seveda ni edina vrsta, veliko je takih vrst, ki pač enostavno kar naenkrat skoraj ne opazimo, ampak
ko dvigneš kamen, jih ne vidiš več, kjer so včasih bile. Mi moramo vedeti, da v našem morju je kar nekaj umetnih struktur, za katere pač jih ne poimenujemo tako, ne, ampak recimo vsi kanalizacijski izpusti, pa vsi zidovi, pa vsi valobrani. To v bistvu so strukture, ki smo jih mi naredili, ne, ampak dejansko ljudje vedno gledajo, kakšni so nameni za uporabo. Ne. Če rečeš, mi zelo vedno gledamo nekako antropocentrično, ne, rečemo, mi smo na središču in če je to za nas, potem je to upravičeno, ne. Če bi bilo pa to mogoče za koga drugega, pa mogoče ni. Ne. Zdaj, ta naša struktura je namenjena je na območju posebne rabe morja in je namenjena akvakulturi. Seveda, ker bo v vodi in ker bo zelo kontrolirana, ker bomo vedeli, kaj je, bomo probali opazovati vse, kar bo možno. Ne? In za nas je pomembno, da bomo na tej osnovi mi in tudi drugi lahko ugotovili ali pa postavili neke zaključke, ki bi lahko nakazovali na to, kar ste vprašali, da ali bi bilo to smiselno postaviti tudi druge. Naše morje je večinoma, čeprav mi imamo izjemno biodiverziteto, ko ga gremo pogledati pod vodo, razen zelo redkih območij, kjer imamo trdo strukturo, ali pa morskih travnikov, ki so krasni, večinoma tako, kot da bi bila luna, površina lune. To pomeni povsem ravno, prekrito z muljem. In seveda ta mulj ni grd, ta mulj je živ, poln organizmov, ampak jaz še nikoli nisem videla, ko vprašam ljudi, ko rečem, ko greš v gozd, katero žival vidiš. Meni še noben ni rekel mravlje ali pa komarja ali pa klopa. Ne? Vsi rečejo volka, medveda, ki ga sem skoraj prepričana, da velika večina ni videla, ne? Komarja pa verjetno vsi. Ne? In podobno je tudi v morju, ne? Kjer ko greš, se ne razveseliš, če vidiš enega črva, ne? Ali pa eno malo školjkico, ampak če vidiš jastoga ali pa recimo, da mimo priplava slučajno delfin, pa tuna, pa hobotnica, potem se veselimo. Ne? In take živali pa imajo rade neke ovire, neke stvari, kamor se lahko skrivajo, kjer lovijo. Tako da v bistvu to je tak način razmišljanja. Mi ne moramo reči, da dejansko takoj, ampak bo pa nakazalo na te stvari, kam lahko razmišljamo naprej. To je trenutno prva tovrstna podvodna struktura v našem morju, ki je hkrati poskus razvoja trajnostne marikulture. Namen te strukture razviti in v bistvu neke vrste eksperimentalno, ampak vseeno kot razvoj in razmišljanje o tem, kako bi lahko delali multitrofično oziroma večtrofično akvakulturo. To je neke vrste bistveno bolj trajnostna in nekako bolj naravi prijazna metoda pridobivanja hrane iz morja. Je pa seveda to še zelo v povojih, čisto novo, gre za nekako nov pogled na neko stvar, ki je drugače že v veljavi. V nadaljevanju fonda razloži načine, kako se bo s pomočjo morske oaze trajnostno pridobivalo morske organizme za prehrano. Ta način bi bil bolj naraven način pridelovanja morske hrane od monokulturnega ribogojstva. Dejansko namen morske oaze, osnovni namen je pridobivanje oziroma razmišljanje o tem, študiranje, kako lahko pridobivamo hrano na bolj trajnostni način iz morja. In dejansko mi pričakujemo, da se bodo na morski oazi naselili številni organizmi, ki so lahko zanimivi prav zato, da bi jih lahko nekako v prihodnosti uporabljali za hrano. Tukaj ne bo nikoli šlo za velike količine, to je tako, kot sem primerjavo naredila z vrtom. Ne? Vrt je v resnici majhen, ne? Ampak recimo za določeno število ljudi bi lahko tak način vzgoje bil koristen oziroma dovolj, bomo tako rekli. Pričakujemo, da se bodo nekatere vrste, predvsem recimo ostriga. Ostriga je pri nas eden izmed organizmov, ki je običajno takrat, ko je neka struktura, nova struktura v vodi, recimo tudi, če gledamo obalne zidove ali pa kakšne pomole, kakšne cevovode, je tisti organizem, ki se na koncu nekako v taki evoluciji teh struktur vedno obdržijo. In to vsekakor računamo, da bodo ostrige, ampak poleg tega pa še številne druge vrste, ki jih zdaj v resnici ljudje še ne znajo gojiti, ne znamo narediti semena, ne vemo, kako bi do tega prišli. Seme pomeni mlade organizme, ki jih potem lahko naprej vzgajamo. Tako da prav v bistvu to je namen, da bi ugotovili, identificirali, katere vrste so lahko zanimive in kako bi se jih potem dalo naprej vzgajati. Tako da to je prav študijski model.
Nato nam pojasni, da morebitnih negativnih učinkov morske oaze v zavodu ne pričakujejo. Mi jih ne vidimo. Gre seveda za to, da je to vseeno tujek v vodi, ne? Ampak je tujek na nekem področju, ki je že nekako bilo spremenjeno iz strani človeka, tako da ni zdaj to, da greš v nek najlepši del morja pa postaviš nekaj, kar pomeni, da bi v resnici uničil tisti del, ampak gre za nek poskus izboljšanja tistega okolja, ki je že bilo nekako, lahko rečemo, prizadeto, čeprav je to mogoče taka močna beseda, ampak vseeno tudi lahko jo uporabimo. In ena izmed stvari, ki pogosto nekako jo omenjajo v povezavi s strukturami, ki pač jih postaviš v vodo, to se da opaziti, je to, da pogosto povzročijo v prvem koraku neke vrste koncentracijo živali, zato ker je enostavno živalim je tam lepše in se v bistvu naenkrat zberejo na tistem področju, ne. In recimo, če bi se slučajno nekdo odločil, kar ne bi bilo prav in tudi upamo, da ne bo do tega prišlo, ampak da bi rekel, zdaj pa je ob tej strukturi ogromno različnih živali, rib in vsega, ne, pa bi jih zdaj šel tja izloviti, bi bilo to slabo, ne. To bi bila v bistvu slaba točka, tako da upamo, da bodo ljudje razumeli, da gre v bistvu za nek lep poskus in da tega ne bi delali, kljub temu, da smo seveda v ribolovnem rezervatu in to ni dovoljeno na noben način, ampak vseeno včasih se kdaj tudi zato, ker pač je to potem interesantno, ne, kdo najde, pa upamo, da se ne bo, no, tako rečemo. Je pa v vsakem primeru potem naslednji korak, ne, tudi če pride do koncentracije, pa to, da potem se pa vse tisto, kar je dobro, začne širiti tudi v okolje, ne, tudi okrog te strukture, kar pa upamo, da bo, no, tako na to računamo. Kako pa je s tovrstnimi podvodnimi strukturami drugod po svetu? Mi v bistvu smo bili začetniki v Sloveniji, prav moj oče je v bistvu bil eden od tistih, ki je v bistvu začel čisto nekako inovativno razmišljati o tem, da bi postavil določene strukture pod vodo. Takrat je bil namen zgolj to, da bi dejansko da bi bile neke vrste strukture kot neke vrste park pod vodo, ampak namenjene tudi filtriranju morske vode. To pomeni čiščenju, prečiščevanju vode, pa takrat ni bil uspešen. Med tem časom so pa praktično povsod po svetu začeli postavljati ne podobne, ampak pač vsak ima neko svojo idejo ali pa tudi dejansko različne vrste, ki te zanimajo, potem so lahko različne oblike, za koga pričakuješ, kje kdo bo, pa kdo naj bi kam se naselil, ne. No, in dejansko je praktično po celem svetu že veliko nekih struktur, ki so pod vodo in večinoma so v bistvu se izkazale za uspešne. Ne pa čisto vse, so imeli tudi recimo poskuse, ko so dali avtomobilske gume, so zvezali skupaj, seveda po obliki so zelo zanimive, ker naredijo take zanimive prostorčke za živali, ampak je bil problem, ko je prišla ena prava nevihta, je potem te gume razmetala in v bistvu so gume v resnici poškodovale tudi naravno okolje in je bil to slab poskus, ne. Tako da je treba se iz teh stvari, ki jih drugi delajo, učiti in probati narediti boljše ali pa vsaj tisto, kar verjameš, da je boljše, ne. Fonda razloži, zakaj je morska oaza inovativen način večtrofične marikulture. Morska oaza sama po sebi je v resnici zelo inovativen način, zato ker gre za neko združitev razumevanja tistega nekako, bomo rekli, znanja, ki ga mi imamo vrsto let, ki smo ga pridobili z podvodnimi deli, in to recimo lahko rečemo skoraj 50 let zgodovine, ki jo je začel moj oče, je nekako združena z znanjem biologije, ker smo cela družina biologov, in seveda akvakulture, ki pa je tisto, kar nam je nekako dalo osnovo sploh za razmišljanje. In pri našem razmišljanju je bila osnova to, da dejansko zdaj pri akvakulturah pogosto izkoriščamo samo ta zgornji del nekako polja, ne. Vedno gledamo samo na to, kar je na površini ali pa recimo enih par metrov navzdol, redko oziroma praktično nikoli se ne uporablja dna, ki pa je lahko zelo zanimiv za številne druge vrste, vsaj po naših izkušnjah. Tako da
to je vsekakor zelo inovativen pristop. Gre pa pri morski oazi za majhno, to je v bistvu neke vrste model, na osnovi katerega bomo v resnici vse te stvari opazovali in študirali. Morska oaza je po izgledu nekakšna betonska struktura, sestavljena iz večjih betonskih plošč. Nahaja se znotraj portoroškega ribolovnega rezervata na območju školjčišč in ribogojnice v Seči na globini 12 metrov. Čisto vsaka stvar v morski oazi je zelo premišljena. Gre za projekt, ki je nastajal dolgo časa. Materiali so pa seveda osnovani nekako na izkušnjah. Mi se že vrsto let ukvarjamo z podvodnimi deli, pri katerih seveda na osnovi opazovanja vidiš, katere strukture so najbolj naklonjene, kam se živali primejo. Za nas je zelo pomembno to, da se na te strukture primejo take, recimo rečemo, komercialno zanimive vrste, tiste, ki bi bile lahko za nas dobre za hrano, ampak seveda spremljevalno pa tudi vse ostale, zato ker tam bo velika pestrost, živali bodo najdle neke vrste zatočišča, skrivališča, in to je tisto, kar nas zelo zanima. Mi bomo to zdaj, nekako rečem, da se je zgodba šele začeli opazovati, sodelovali bomo z Morsko biološko postajo, ki so referenčna inštitucija pri nas, tako da bo ta tudi strokovnost, da ne bomo mi samo navdušeno vedno rekli, vse je fajn, ne, mogoče bo tudi kaj, kar ne bo, čeprav jaz mislim, da ne. Ampak v bistvu je pa namen izbire materialov prav tak, da verjamemo v to, da bodo sigurno zelo hitro obraščeni. Gre za modularno strukturo, ki je sestavljena iz 5 nadstropij oziroma plošč. Naša baza, naš temeljni kamen pa je že postavljen točno na svojo lokacijo znotraj koordinat, ki so določene z vodnim dovoljenjem, vodnim soglasjem in potem tudi stavbno pravico, ki jo imamo pridobljeno v zavodu. In nahaja se znotraj ribolovnega rezervata portoroškega, znotraj teh gojitvenih območij v Seči. Sama struktura je, tako kot smo rekli, modularna, narejena je iz neke vrste Lego kock, bi se to reklo, je v bistvu sestavljena iz večjih elementov. Veliki so pa 5,5 metra krat 3,5 metra krat 3 metre. To pomeni kot ena, recimo rečemo, malo večja soba. Pa sama globina se začne pri 12 metrih in gre potem navzgor pač toliko, kot je najvišja plošča, to pomeni 3 metre više. Bomo nekje na 9 do 8 metrov, odvisno od plime in oseke. Raziskovalci morske oaze pričakujejo, da se bodo prvi organizmi na novo trdo bivališče naselili zelo hitro. Na to, kakšen pa bo širši vpliv te podvodne strukture, pa bo potrebno počakati več let. Po nekem obdobju se začne ta stvar umirjati, v bistvu postane najprej gre zelo hitro navzgor, potem se umirja, potem pa počasi tudi navzdol. In mi bomo v tej fazi, ko bo nekje ravno, ko bodo recimo neka taka ustaljena združba, videli, kaj se dogaja, če jo bomo pomlajevali. To pomeni, da če vzamemo določene organizme dol. Ampak to bo trajalo nekaj let. Zavod UC je neprofitna organizacija, ki deluje od donacij in sponzorstev. Naša, v bistvu celotna morska oaza je bila v resnici možna zato, ker smo dobili tako lepo podporo strani podjetja Bauhaus in še kar številnih drugih in posameznikov in podjetij. Vsi so navedeni na naši spletni strani. Zelo bomo veseli, če koga zanima, da nas tudi kontaktira. In na naši spletni strani je tudi izjava, ki rečemo modra zaveza, na kateri, če vas zanima, na kateri se nekako zavežete, da se boste probali ravnati nekako morju prijazno, in zelo bomo veseli, če se nam nekako pridružite v tem. Zavod UC je modularno podvodno strukturo razdelil na stanovanja, ki jih lahko posameznik vzame v najem. Gre za humorističen način poskusa vključevanja javnosti v njihov projekt. To je ene vrste malo zabaven način vključevanja naših podpornikov v to, kar delamo. Mi smo nekako v hecu našo strukturo razdelili na stanovanja in ta stanovanja dajemo v letni najem, kjer bodo lahko tisti, ki nas podpirajo, nekako z nami spremljali, kdo bo v teh stanovanjih živel. In ker nekatera stanovanja seveda vsaj imajo pogled v morje, ker bodo nekatera malo cenovno višja, imamo tudi taka, kjer se lahko stanovanje nekako ima
souporabi, ne, kjer pa je cena zelo razumna in lahko nekako vključimo čisto vsakega, kar si pa tudi mi želimo našemu zavodu, je imeti ti in morje, in za nas je pomembno, da prav vsak ti se nekako vključi v to našo iniciativo. Pri prvem tovrstnem projektu v našem morju, ki bo služil kultiviranju morskih živalskih vrst, bo sodelovala tudi Morska biološka postaja Nacionalnega inštituta za biologijo Piran, ki pa do zaključka redakcije dotične oddaje ni bila dosegljiva za snemanje izjave. Hvala za ogled, se vidimo naslednji teden.